Namen mojega predavanja, da vam ta pomen nekako malo bolj bližje predstavim. Samo čist preden pa gremo prav v to, bi pa sam rada malo povedala, kako vse te raziskave zares izgledajo. Ni vse tako bleščeče, kot tukaj izgleda takole, narediš, a ne, pa objaviš tri izvrstne članke. Moram reči, da ko sem se pripravljala na tole predavanje, sem malo pogledala zapiske za nazaj in ugotovila, da smo natanko pred 10 leti prišli na idejo, da genetski biosenzori, to bi bilo pa res rešitev za nas. Tako da celih 10 let je trajalo, da smo prišli do tega lepega rezultata. Kot je že malo Tjaša povedala, smo na začetku delali iz listov, ki smo jih cele homogenizirali in potem spremljali nekako povprečne procese in nam je ogromno takih podrobnosti ušlo. Imeli smo tudi manj ponovljive rezultate, tako da imeli smo en cel kup težav in to nas je navedlo na to, da moramo iti v druge metode, v bolj podrobne metode, kot so na primer genetski biosenzori v rastlinah. In potem je trial, se pravi, rastline smo pripravili relativno hitro, ker ta metoda za pripravo transformiranih rastlin je v naših laboratorijih že dolgo doma, tako da to je bil v bistvu začetek Tjašinega doktorata. Potem smo imeli pa zelo veliko težav za samo mikroskopijo. Rastline so nabite z raznimi barvili, kot veste, a ne, od klorofila, zato da lahko fotosintetizirajo zelene barve, potem jeseni, a ne, se pokažejo tudi rumene in rdeče barve, tako da to je bil res zelo velik izziv. Ampak postopoma smo iz tiste črne slike prišli do takih krasnih slikic, ki ste jih videli prej na začetku predavanja. Še dodatna stvar, ki nas je kar precej upočasnila, je bila pa potem analiza slike. Tukaj smo res zdaj eni od vodilnih v svetu na tem področju, da lahko res tudi kvantitativno ocenimo, kje je več, kje je manj signala, kje je več reaktivnih kisikovih spojin, kje jih je manj. Tako da smo res zelo ponosni, no, na tale dosežek, ker vidite, da je bil kar prgaran, ne? Ni bil tako mingrde narejen. In podobno tudi to v bistvu sodelovanje med biološkimi znanostmi in računalništvom, umetno inteligenco ni tako zelo enostavno, kot kar zdaj izgleda. Ne? Ta interdisciplinarnost nam je kar malo dala vetra. Recimo najbolj tak težek primer, ker nam je kar onemogočil v bistvu začetke, oziroma smo mogli biti zelo potrpežljivi, je, da v resnici različne vede uporabljajo isto besedo za različne stvari. Recimo vzorec, a ne, jaz verjam, tlele večina nas je bolj bioloških znanosti, točno vemo, kaj je vzorec. Vzameš recimo list krompirja in to je tvoj vzorec. Ne, pa računalničarjih je vzorec čist nekaj drugega, skupina naših vzorcev, ki pač nekaj predstavljajo. Ne. Tako da take stvari so bile kar zahtevne, no, tako da sem res zelo vesela, da smo prišli do tukaj. No, zdaj pa, da se res vrnem k temu, da poskušam predstaviti pomen teh novih metod v kmetijstvu, v trajnostnem kmetijstvu, ki bi ga želeli imeti v prihodnosti. Tudi je mečkan že Tjaša povedala, ne, se pravi, z rastjo prebivalstva, ki se je pričakuje, ne, in ki je dosti dobro napovedana, je seveda treba pridelati tudi več hrane. Te ocene mečkan varirajo, ampak nekje od zdaj do leta 2050, od 30 do 50% rast hrane, predelave hrane je, se pričakuje. In to pri tem, da v bistvu kmetijskih površin pa ne bomo mogli razširiti, zaradi tega, ker si želimo ohranjati naravno okolje, v določenih predeljih, recimo v Aziji, a ne, pa praktično že vse izkoriščen kot kmetijska površina. In poleg tega si seveda želimo trajnostno kmetijstvo, se pravi, da ne bi uporabljali, oziroma bi čim manj uporabljali agrokemikalije. Med agrokemikalije štejemo tako gnojila kot pesticide, fungicide, najrazličnejše take strašljive besede, a ne, ki jih poznate iz medijev, ali pa vsaj čim manj škodljive za okolje, ne, tako da bi ohranili okolje in predvsem vodni sistem čim manj onesnažen. In kako se zdaj tega lotiti? Ne? Ena od možnosti, ni to edina možnost, ne, ukvarjajo se tudi s tem, da fotosintezo poskušajo izpopolniti boljše donose, izkoristke energije pri fotosintezi pridobiti, ampak ena od možnosti je pa tudi to, da zmanjšamo vplive stresa, ne, na izgubo pridelka. Se pravi, da pripravimo tolerantne sorte poljščin. To ste sigurno že, mislim, vsako leto to poslušamo, ne, da najrazličnejše naravne ujme vzamejo včasih tudi cel pridelek določene poljščine,
včasih pa bistveno zmanjšajo. Ne? Od suše do vročine, potem zelo pogosto imamo zatem še močna deževja, ne? Kar pomenijo poplave za rastline, pa do najrazličnejših bolezni in škodljivcev, ne? Kaj jih poskušamo nekako uničiti. In če bi to nekako spravili, se pravi, da ni treba, da imamo zdaj maksimalne donose v vseh letih, ampak da imamo vsaj nekako stabilne donose, nekako do 70% vsako leto, ne glede na to, kakšna ujma nas zadane, ne? Že to bi v bistvu pomenilo, da imamo lahko nekaj, teh nekih 30-50% večjo pridelavo hrane na obstoječih površinah, plus da potem so rastline bolj fit in jih tudi se lažje borijo proti boleznim in lažje borijo proti škodljivcem, lahko pa jih poskušamo tudi pripraviti odporne na bolezni, kot smo videli s tem prvim genetskim biosenzorjem. No in če hočemo pri vzgoji novih sort, ne, se pravi, če bi hotel narediti rastline tolerantne, so zdaj tudi, se pravi, specialisti za vzgojo novih sort so pri nas na Kmetijskem inštitutu Slovenije, to nismo mi, ne, mi res te bolj začetne stopne v raziskavah delamo, ampak zdaj ne sledijo samo končnih lastnosti, recimo, če posadijo rastline na polje, a je rastlina res tolerantna na sušo ali ne, ampak znajo tudi spremljati, kako se geni skozi njihova žlahtnenja, skozi njihova križanja obnašajo, ali jih rastlina zgublja, ali jih pridobiva in tako naprej. Tako da s tem lahko v bistvu, ker sledijo gene, lahko počas sestavimo tiste uporabne gene skupaj, da dobimo to tolerantno rastlino, ki bo odporna na vse strese. Ampak zato, da pa vemo, katere gene bomo želeli sestaviti skupaj, ne, moramo razumeti, kaj se v rastlini takrat dogaja, kadar je v suši, oziroma kaj se dogaja v tistih, ki so nekoliko bolj odporne od tistih, ki so zelo občutljive. Ne. Tako da v resnici moramo nekako te mehanizme poznati, ampak bodo te mehanizmi, bi mogla obrniti narisati puščico, nam pomagali pripraviti tolerantne rastline na drugi strani. In potem še samo tako, da poskušam nekako povzeti, ne? Zakaj so te nove tehnologije res pomembne, da do tega pridemo. To ni tako zelo enostavno. Ne? Zato sem vam tukaj napisala nekaj podatkov, ne? Se pravi, krompir ima 40 tisoč genov. To je zelo težko za nas, da gremo ena po ena pogledati, kjer je zdaj pomemben, kjer ni pomemben in kako ne jih sestavimo. Ne samo to, kodirajo za še več proteinov, se pravi okrog 100 tisoč proteinov in metabolitov oziroma malih molekul, ki dajo najrazličnejše funkcije, okuse in tako naprej, tudi zaščito proti škodljivcem, je pa še toliko več. Skratka, to je res, res zelo težko nam kot človeku, ne, da umeti, zato nam pridejo recimo prav računalniški pristopi za analizo podatkov. No, tukaj le smo zbrali vse, kar je danes znanga o interakcijah med, se pravi, povezavah med proteini in geni v rastlinah. Se pravi, kako teče informacija čez mrežo v rastlini, kar precej kompleksna, ne. Pomagamo si tako, da v bistvu vedno se fokusiramo na samo en manjši del, ne, da tistega boljše razumemo, ampak tudi tukaj, ko imamo zdaj izsek iz tega pokazan, vidimo, da je še zmeri precej kompleksen in da je težko to razumeti. Ne. Tako da zdaj, kar ste se že me prej sprašvali, ne, prav podatkov imamo ogromen, kam zdaj te nove tehnologije, kako lahko doprinesejo k kmetijstvu bodočnosti. Ne. Se pravi, vse te podatke lahko boljše razumemo, če uporabljamo metode strojnega učenja umetne inteligence. In na drugi strani nam pa genetski biosenzori nam pa omogočajo, da lahko dinamiko spremljamo. Ne, tam ste videli, da v bistvu smo mi imeli filmček od 20 ur rastline, ne, ampak smo lahko približno vsake 5-10 minut mi posnamemo slikico. Ne, tako da lahko res zelo natančen vidimo, recimo, kaj se pri suši dogaja, kaj se dogaja, ko je rastlina napadena s koloradskim hroščem. Tako da zato so te metode res mogoče en korak naprej, je pa še daleč do tega, ne, da bomo imeli čist nove sorte in zbrane prave gene, da nam bodo dali tolerantne rastline na poljih. No in čist na koncu bi se res zahvalila celemu oddelku za biotehnologijo in sistemsko biologijo, ker res skupaj smo tako močni, no, in lahko take dobre stvari delamo. Tako da to pa to, kar se mene tiče.